tretjino protestnikov pred ameriškim veleposlaništvom, cesta tam je zaprta, veleposlaništvo pa zastraženo. Varovalne ograje so tudi pred parlamentom in pred vlado. Kaj se bo tu dogajalo ob 15. uri, pa sprašujem Matjaža iz socialnega centra Rok, torej pozdravljeni, koliko ljudi pričakujete? Težko povem, koliko pričakujemo, ker organizirajo tudi druge realnosti. Mi pričakujemo čim več ljudi, ki bodo pripravljeni povedati svoje probleme in se dobro odvlekli, ker to je šele začetek. Včeraj smo že opozorili na probleme, na sovražnika in mogoče pogumno ljudi. Pozivamo ljudi pač, da pridejo čim več številu pripravljeni na nadaljno borbo. Najlepša hvala. Ja, res je, če zborovanje ni prijavljeno, je to prekršek in organizator dobi kazen, a v tem primeru organizatorja ni oziroma jih je več in bo policija težko komu napisala kazen. Bo pa zborovanje vseeno spremljala in skrbela za red in mir. Toliko.